Šolski center Rogaška Slatina, šola za znanje, smeh in sanje. V ponedeljek 18. junija se je odvila težko pričakovana zaključna prireditev šolskega centra Rogaške Slatine. Na njej že tradicionalno podelijo javne pohvale, priznanja mladim raziskovalcem, srebrna in zlata priznanja državnih tekmovanj in znanja ter bronaste plakete šole. Letošnja prireditev je bila še toliko bolj posebna, kajti prvič v zgodovini šole so bila na njej podeljena tudi bronasta priznanja MEPI, ki so se postavila ob bok najprestižnejšim priznanjem na državni ravni. Dekleta so dokaz, da če tudi je pot polna izzivov in ti prvič in drugič ne uspe, lahko s trudom ter vztrajnostjo dosežeš svoj cilj. Zdi se mi, da program ponuja veliko tistim, ki želijo delati. Včasih šole mogoče bolj razvijamo kakšne skupinske dejavnosti. Ta program je pa zasnovan tako, da gradi na individualni notranji motivaciji dijaka, da si v bistvu dijak sam naredi program, katere veščine recimo ali pa kaj na področju rekreativnega športa, kaj na področju prostovoljstva želi narediti in to se mi zdi, da prispeva tudi k njihovi odgovornosti. Zato sem se odločila, ker pač je bila nekaj novega na naši šoli in s tem se nekako dokaže, pač smo se lahko same punce dokazali, da smo sposobne živeti v naravi in pač tudi, ker moraš prej početi tri različne pač stvari in še s tem nekako dokažeš, da si sam sposoben to. Pač se mi je zdelo zelo zanimivo, to, da hodiš, da si samostojen, da greš v naravo, tam prespiš, pač zdelo se mi je kot neka velika pustolovščina. Hotela sem neke nove sposobnosti pridobiti in zanimivo se mi je zdelo, zato ker še to ni bilo na naši šoli. Najbolj mi je bilo všeč, da smo lahko šle same, pač da dokažemo drugim, da smo dovolj samostojne in da se znajdemo v naravi in pač da lahko preživimo tudi brez telefona, da gledamo na karto, na zemljevid in pač da se znajdemo. Ne. Gotovo so dobili nova znanja pač na tistih področjih, kjer so se aktivno angažirali. Vsekakor dragocene izkušnje, mislim, celo odprava je bila neverjetna izkušnja. Razno razne veščine, potem pa se dijaki učijo odgovornosti, zanesljivosti, samostojnosti. Spoznajo ljudi, ki jih sicer nikoli ne bi, če se ne bi vključili v program. Pridobila sem neko večje zaupanje vase, ker sem ugotovila, da pač zmorem neke stvari, ki mislim, da jih ne, ampak pač ja, da jih zmorem. Pridobila sem veliko znanja v tutorstvu in tudi bolj športna sem postala. Naučila sem se veliko o sebi, da sem sposobna nekatere stvari, za katere sem mislila, pač, da nisem sposobna in da pač da ne smem nikoli obupati in da je vredno vztrajati. Prvi izzivi so bliže doma, ker smo se mogli pripraviti z trdimi veščinami, z orientacijo, z kartami, z najmanj recimo nekih izzivov je bilo pri prostovoljnem delu, ki so ga v bistvu sproti že opravljali. Ne, največ dela je pa bilo prav na izzivu na tem terenu, na tem, ko se postaviš nekam in potem se moraš znajdeti. Ne. Največji izziv mi je predstavljalo to, ker, to izgubljanje, ker smo bili v nekih povsem novih tujih krajih in potem smo se mogli same punce znajti, kako pač sploh priti do cilja v pravem času. Najbolj poseben dosežek je bilo to, da smo prehodili 50 km. In da kljub temu, da smo se skozi zgubljali, smo na koncu našli pravo pot. Pomeni mi pač nek pomemben dosežek v življenju. To je nek dokaz, da sem sposobna in da nam je uspelo, ne? Dekleta pa si vsekakor želijo, da se jim pridruži čim več mladih, ki bi želeli bolje spoznati sebe in se preizkusiti na različnih področjih. Saj velja, več kot nas je, več je sanj, smeha in znanj. Sprejmi izziv in se nam pridruži.